večer. Danas je petek, 8. september, zelo je polna luna. Zjučkan se nahajava na eni taki mali hišni zabavi. In tale današnji MKC bomo potlele posnel, kar se ne bi upotrdit, da bi mi da jutro to zmogla sicer. Ne? Pa začnimo. V Krškem prejšnjo soboto je bil pač en velik koncert, tam so igrali, bom jaz pogledal. Soča Blues Band, Orleki, Peter Lovšin pa Vitezi okrogle mize, pa Demolition Group seveda, ne? In Kut Gas, pa si bomo tole le zdaj pogledali. All right.
male hišne zabave preselili v pizzerijo in pravkar so odigrali, pravzaprav še igrajo eno ljubljansko skupino Hot Dog. To bilo pa tudi vse za danes in lahko noč.